totalno zmešana, ker sem počela. Ma da jaz te ne zdi, da malo pretiravaš. Meni je čist fajn. A fajn ti je. Dobro, no, ti si mi fajn, samo ona mi je... Okej, okay, okej. Okay. Whatever, sam pravim ti, da ni totalno gladka. Ej, neki, no, čist normalna je. Zato, kaj se vi ženske spičite, vam malo preč začne pomišljiva delat. Kako prosim? Dobro, no, nisem tako mislil sem. A je mrtv? Ne more biti, ne. Mrtv je! Mrtvi smo, kapiš? Mrtvi smo, če se to razve. Saj ste videli, kaj se je zgodilo na Begovi? Sam da pri nas ne bojo dali rešetk na okna. Ampak mene za rešetke. Kaj bi ga vsaj hišnik pravočasno najdel in bi ga lahko zakopil in bi rabil za velik manj ljudi skrbeti, da so tih. Kako je to možno, da se v trenutka, ko sem dobil ta job nadomestnega ravnatelja, same pizdarije dogajajo na tej šoli. Najprej un kreten z grafiti. Pol vodstva šole da odpoved, ker kao se ne strinja z mojim načinom dela. In zdaj noben ne fura e-asistenta. In zdaj še tole. V glavnem, rabim, da najdete tizga, ki je to naredil. Mene zanima, kako lomte kostiče je treba, bomo že pol zdilali s tem. Mi rabimo morilca. Da lahko se skup zapakiramo v zgodbo, kako se je šola odzvala hitro, pravočasno, vsa ta jajca. Jasno? Sem spoštovanem, gospod ravnatelj. Mislim, da moja ekipa ni pripravljena niti namenjena za tako nalogo. Ampak, mislim, da se lahko oba strinjava, da je na naši šoli nekdo, ki bo to boljše zvršil, kot mi. No, me prav zanima, kjer ga bisera imaš v mislih. Kaj je sploh smisel vsega? Že 5 let sem na tej šoli. Pa kako je to sploh možno? Mogoče zato, ker sem spodletel v vsakem akademskem pogledu. Ali pa zato, ker se nočem soočiti z zunanjim svetom in najrajši poveličujem svojo bedo. Pa tok sem obetil. S tebe pa še bo neki, ti boš pa kak odvetnik ali pa zdravnik so mi govorili. A kaj, ko niso vedeli, da ne vidim smisla v takem življenju? Ko ljudem, ki imajo take poklice, njim ni mar za druge. Samo všeč jim je naziv pa pozornost, kaj dobijo ob takem prestižnem poklicu. Kaj pa jaz vem. Morda sem sam prelen, da bi karkol naredil iz sebe. Enim ljudem pač ni mišljen, da bi karkol naredil. Živ je, Bogart. Ne vem, a si slišal, ampak na šoli se je zgodil nekaj groznega. En dijak je bil umorjen. Zaradi različnih razlogov nismo mogli iti na policijo. Filip in Norma, ki sta bila dobra prijatelja od njega, bi res cenila tvojo pomoč. Kakšen šok, kakšna tragedija. Da se kaj takega zgodi na šoli s tako izjemnim ravnateljem, kot ste vi, je pa res nezaslišano. Se bi pomagal, ampak kaj, ko se moram res posvetiti šoli. Pa to drugače mi najbrž ne bi uspelo. Mislim, če še šole ne moram končati, kako bi lahko rešil omor od vseh teh stvari. A ne, gospod ravnatelj? A res ne bi mogel poskusiti? Bojim se, da ne. Okej. Okay. Žal mi je otrok, ampak zgleda, da je gospod preveč zaposlen. Peta vidva zdaj nazaj k pouku. Sam Frendi me kličejo Bogart. Jaz sem pa mislil, da sva po dolgih 5 letih tvojega šolanja že frenda, Bogart.
Le karkoli boš rekel, me ne bo prepričal, da ti pomagam. Se razumem, da si ti totalna potrata kisika in da si se odločil zgnit in nič narediti sebe v svojem življenju, ampak mogoče bi za spremembo lahko naredil kaj dobrega in pomagal ljudem, ki so zgubili nekoga, ki so ga imeli radi. Dej, nehi s temi kvazi motivacijskimi govori. Oba dobro veva, da je te posem, komu jaz pomagam, pa komu ne, sam da tvoja rit navarna. Ti me imaš res za tako brezčutnega. O ja, brez skrbi. Okej, okay, okej. Okay. Glede na to, da zgleda, da si brezsrčen prasec, ti predlagam tole. Če najdeš morilca, si naredil gimnazijo in si naredil maturo. Kapiš? Jaz bom poskrbel za vse, ti boš pa lahko zginil in gnil naprej, kje drugje. In kako ne ti jaz to verjamem? Ne rabiš mi verjeti. Ampak, če brez tvoje pomoči ne najdemo morilca, bom za umor okrivil problematičnega dijaka, ki ne sodeluje kot koristen del družbe in je znan po svojih agresivnih izpadih. Daj sem pa jaz znan po agresivnih izpadih. Od takrat, ko bom jaz rekel, da si. Zakaj nisi že prej tako povedal? Bi se hitreje izmenila. Tega ne boš dostkrat slišal od mene, ampak tokrat imaš pa prav. Filip in Norma bosta po pouku prišla sem. Probi do takrat izvedeti, kaj koristenega. Truplo smo našli zadi za šolo. Jaz ti predlagam, da začneš kar tam. Bogart. Jo, jaz sem Luka. Najbrž mi poznata kaj največjo propalico te šole. Pa to je najbrž res, ampak enkrat sem celo uporabil svoje možgane za nekaj produktivnega. In zdaj se bomo probali vrniti nazaj v te čase. Ampak od tega je že kar nekaj let, tako da ne pričakujte nekih takojšnjih rezultatov. No ne, povejte mi vse, kar veste o njem. Naj bil glasen, naj bil žalosten, vesel. So ga mi sošolci radi, ali so ga kumi prenašali. Ja, no, povejte mi vse. Nik je bil še kar vesel, vse tako je deloval. Znal je biti kdaj sicer malo glasen, ampak se misli, da so... Kaj to glasen pomeni, da je govoril to, kar ne bi smel, ali da je kakšne fore nabil meduro, pa se še profesor smel? Nik se rad malo pohecva, to je pa tudi to. In kdo bi želel biti našega veselga šaljivca? Nik, imamo bom Nika, ga ne moreš po imenu klicati. Le, Ljubica, jaz sem tukaj, da rešim njegov mor, ne pa da govorim na njegovmu pogrebu. Tako da mi rajš povej, kdo bi mi hotel kaj narediti, kaj pa da mi govoriš celo življenjsko zgodbo. Če ti reš čisto sen tudi prav. Nik sem vredo razumel z vsemi. Sam s Patrikom so se kdaj pa kdaj spičila, ampak nič resenega. Ale, glede na to, da je bil nekdo umoren na naši šoli, se meni vse zdi dokaj resno. Filip, pripelj me tega Patrika. Lahko bi se vsaj delil, da ti je mar. Imam se za iskrenega človeka. Veš, kakrega sovražaš, sta z ravnatlom identična. Oba dva egoista s sociopatskimi tendencami. Nama s Filipom je dan s prijatelj umrl in tebi se ne da niti sožalja izreč. Kako bi se ti počutil na mojem mestu? Veš, ko sem rekel, da sem vam za iskrenega človeka, sem lagal. Pa jaz to klažem, da če bi me dal na detektor za laži, bi pregorela mašina. To pa delam, ko ne zaupam ljudem dosti, da bi jim povedal, kaj si res mislim. In ko sem rekel, da me vse en zanika, sem lagal. Pa... Težko mi je priznati, da mi je grozen, da je en iz naše šole umrl. Sploh si ne moram predstavljati, koliko je tebi grozen. Sploh konkretne noče niti policije obvestiti. Ne, žal mi je in za tvojega prijatelja in za to, kar sem se tako obnašal. Hvala, Filip. Zdaj bi se pa rad sam pogovoril s tem gospodom, če ne zamerite. Ni zakaj.
Jaz ti lahko pokažem, ono pod skaz ravnike se dela. Ja, to sploh ni slaba ideja. Hvala, Luka. Klič me Bogart. In Patrik, si ti kaj sanja, zakaj si tukaj? Ne. Mogoče mi je zaman kaj pametnega v Niku zapovedati sam. Res ne vem kaj. O ja, brez skrbi, da mi boš rabil nekaj v našem Niku to povedati. Ampak mene zanima nekaj bolj specifičnega v vajnem odnosu. Kaj? Le, ne poznam te dobro, tako da mogoče si res neuman in se ne delaš, da si zdaj. In če moja prva teorija pravilna, pa ti moram vse lepo in počas razložiti. Vem, da sem se kregala z Nikom. Pa kaj s tabo? Kdo ti je to rekel? Ja, se res mi deluješ kot tak zelo prijazen tip. To mi tudi bavi prav. Dobar, ajde. Mogoče mi je kdaj pa kdaj razpizdil sam. To je pa tudi to. Aha, prej nikoli, zdaj že kdaj pa kdaj. Kaj če te še dvakrat vprašam, boš umor priznal? Pa nisem ga, no! To pa je zelo prepričljiv argument, ja. Veš, meni se zdi, da si ti hkrati neumen in se delaš, da si neumen. In vidim, da sam ne znaš najdeti argumentov, tako da ti daje možnost, da jih. Ker kot veš, naš etično sporen ravnatelj, primera noče predati policiji, nimam točnega časa smrti. Sem pa govoril z eno bejbo iz tretjega letnika, ki je mahnjena na biologijo. Pa sem je prosil, da malo pregleda truplo in je rekla, da je bil čas smrti okrog 8 ure zjutraj. Kje si bil ti takrat? Veselo, da govorim. Bil sem doma, ker so nam prve ure odpadle. E, ne mislim zdaj, da je asistent ni funkcionalen in ne bom gotovo, da se mi lažeš. Zakaj bi se valagol? Pa kaj te imam na sumu, Patrik. Daj, spizdi ven. Da se ne bi ti še kdaj z mano tako pogovarjal. Ej, te lahko zmotam za moment. O, čau, Bogart. Povej. Ej, zanima me, če kaj veš. A sta včer prvi dve uri odpadli tretjim letnikom? Veš, da sta. Sam to vem po čisto na ključju. Zakaj to zanima? Nočem, da kdo misli, da ga imam na sumu. Koga pa imaš? Najprej nisi hodil sprejeti primera, zdaj bi pa kar vse vedel, a? Bogart, mi dva oba veva, da če iz tega primera ne bi sprejel, ti letnika ne bi naredil. Tako da si mi dolžen to informacijo. Dobar, ti si edini, komu zaupam. Eno? On, Patrik, eno. Ta Patrik je tudi meni bil sumljiv, ja. Sem kaj, ka ima alibi. Bil sem na kraju zločina in nisem najdel nič, kar bi mi kaj pomagal. Ali to, ali pa sem jaz čist nesposoben. Lej, on, kaj je to naredil, ve, kaj dela. To mene mede. Pa kdo bi lahko tazga naredil na umetniški gimnaziji? Lej, stari, jaz sem tako povedal. Ti si danes delal več, kot ker vseh treh letih skupaj, a je res. Pej domov, spoči si, jutri se vrnem pa to nared. Počitek mi je vedno pasel, ja? To je pa tudi res. Drži se. Če, ti se lahko predstavljamo na punsko, kaj zravnika se dela? Ja, to ne bi škodal, ja. Kje pa je? Mogli bi biti že tle, sem vel za moja. Ne, glede na to, da sem jaz v zadnjem letu več kot 100 neupravičenih, se ne moram pritožvati. Evo ja. Ali se mi samo dozdeva ali proti meni hodi slavarska definicija lepote? Ali se mi blede ali to res najlepše dekle, kar sem jih imel kdaj srečo ozreti? Že samo njene oči mi omogoča, da bi lahko jasno razmišljal. Po vsej tej bedi mi je končno posvetil žare kupanja. Še nikoli me nobena ženska ni tako zadela. Živjo, jaz sem Luka. A ti ni ime Bogart? Sam frendi me kličejo Bogart. Torej hočeš reči, da nisva frenda? S tabo definitivno ne mislim biti prijatel. No, me misli vsaj zaslišati, ker če ne gre nazaj k pouku. Brez skrbi, da te mislim zaslišati. Greva v ravnateljevo pisarno. A ti me že ne pove, da ti ja mogoče ne spadaš? No, mogoče že, ampak vem, da ima danes on nek sestank in bo njegova pisarnica prazna. Če pa pride, bo pa razumel, da je bilo nujno za primer. In na tem ne bi bila jaz zdaj kaj? Očarana? Ne, na tem ne bi bil on besen. Dobro, ne blusi, pa greva. Za tamo. Seveda. Torej, kje si bila včeraj ob 8 zjutraj? Zdaj sem pa že osumljenka.
Vedno si bila osumljenka. In to bo še ostala, če mi ne odgovoriš na vprašanje. Vidim, da nisi ne vem kak detektiv, če ne moreš ugotoviti, kje je bila dijakinja ob začetku šolske ure. Sem tak detektiv, če mi že daješ ta naziv, da vem, da ste vam odpadli prve dve uri. No, vsaj pol svojega dela si opravil. Ker je pouk odpadl samo v prvi polovici razreda, ga je moja skupina imela. In kdo mi lahko to potrdi? A mi ne verjameš na besedo? Pol bi bil še le slab detektiv. Vprašaj kogarkoli od mojih sošolčkov, če že ne moreš naj asistenta pogledati. Upam, da se mi ne lažeš. Se ne bi niti upala. Še to mi povej. A si ti s Patrikom v skupini? Na njegovo veselje, ja. Zakaj pa to? Ker je čisto zaljubljen vame in sta bili to edini dve uri, ko je bil sam z mano. Brez Nika. Torej si obema všeč? Pa še kako. In kako si lahko prepričana? Jaz vem, ko sem nekomu všeč. To pa je koristen dar. Sploh ne veš. No, šo bova rabila to temo skritih talentov zamenjati s prvotno temo mora. No, Patriku, te sprašujem, ker odkar sem ga zaslišal, ga imam na sumu. Ampak do zdaj imel dober alibi, pa ne preveč močnega motiva za umor. Ampak po tem pogovoru je pa ravno nasprotno. A misliš, da bi lahko moril zaradi tebe? Kaj ti misliš? Jaz mislim, da z lahkoto. Pa mislim tudi, da mi imaš še ti veliko zapovedati. Tako da bi se dobila po šoli, da mi pomagaš pri primeru. Pomagam pri primeru? Pomagaš pri primeru. Je lahko? No, super. Zdaj se pa vrn k pouku. Nočeš tako, kaj jaz končati. Adio, Luka. Adio, Sofija. Ej, sam to mi povej. Včeraj res na meni polovici odpadl pouk prve dve uri, a ne? Ja. In Sofija je v skupini, kaj imela pouk. Ja. Ok, super, super. Kaj si pa ti tako dobro bolje? No, samo vse si mi lepo sklada. Ej, moram šibati. Čau. Ej, počak, Bogart. Niso se lagali, kaj so rekli, da vedno zamujaš. Kriva. No, saj res si kriva, sem zamujanja. Vidiš, lahko bi mi samo vril. Lahko bi ti, ja. Gra, zdaj hmen domov. Zakaj bi pa šla k tebi domov? Zdi se mi najbolj optimalno območje za najno delo. A tako? In zdaj imaš ti priložnost, da mi verjameš in bod bolj pametna, kaj jaz pa izkorist. No, če že tako lepo poveš, pa že moraš imeti prav, ne? Sploh ne veš. Kar je sledilo, je bil vikend poln strasti in detektivskega dela. Kaj te, čeprav moji nameni z najnim popoldnevom nikoli niso bili zgolj poklicne narave, so vedno bili vsaj delno. Kaj ti to dekle mi je imelo res še veliko zapovedati. In zdaj sem skoraj gotov, da bom tistega divjaka Patrika spravil, kamor spada. Tako da, jaz sem prepričan, da je Patrik kriv in zato boš zdaj ti prisoten na zaslišanju, tako da, če ga zlomam, in on to prizna, bo me vpričal. Zato še vedno ste nemogoče. Vidaš, Filip, zato so panel mene in ne tebe. Vzrem s spoštovanjem, seveda. Kaj pa to? Kaj pa so? Luka! Kaj se dogaja? Ne moram verjeti. Od vseh ljudi, ki bi mislil, da mi bojo pomagali, si ti zadnji na seznamu. Ali, jaz pač znam presenetati. In kako je na keramični? Kako pa je 5 let na isti šoli, ja? Pošteno. No, kaj si hotel povedati? Ja, jaz sem te v bistvu prišel posvariti pred tvojo ljubico. In kako ljubico? Dej, Bogart, no. Ne deli se neumenga. Dobro, veš, o kom govorim. Pa vem, koliko ti gre na živce, ker se folk dela neumne pred tabo, tako da... Ravnaj z drugimi, kakor bi hotel, da oni ravnajo s tabo, prav. Kje si zvohil to informacijo? Imam jaz svoje vire, ne? Tako, kakor jih ima vsak, kakor jih imaš tudi ti. No, povej mi, kaj je narobe z mojo punco? Kar je narobe, je to, da je ona ena navadna manipulativna, hladnosrčna pička, ki je vsen za folk. In ker sem se družil s folkom tukaj, z najhujšim folkom, ki si ga lahko predstavljaš, so me čisto vsi skos opozarjali pred njo. In jaz sem bil tako, zakaj bi se pa nje rabil bet, od vseh ljudi, in so mi povedali, da zato, ker bi me lahko ubila.
Čaki, zakaj bi te ona hotela ubiti? Ker se lahko spomnim par razlogov zame, ampak zakaj je ona? Bogart. To je najpomembnejši del, Bogart. Ona bi me ubila iz čizga dolg časa. Štekaš, za zabavo. Tako da, jaz, kakor detektivski lajk, bi ti položil na srce, da se jo paziš in da jo prečakiraš. Čaki, rečeš mi, da je moja punca hladnokrvna morilka in zdaj greš, ali kaj? Ja. Se zdaj vem, da veš, kaj rabiš narediti. Če pa ne veš, pa se ne vidimo. Norma Filip, rabimo jo takoj. Kako prosim? Ti bod pa tih, pa mi pusti, da naredim, kar delam. No daj, povejte mi, kaj o tej Sofiji. Se mi ti že v petek, če ne bi takoj laufil stran. Hodila sem ti reči, da je v petek zamudila 20 minut na uro. Pa da je z nami v razredu, če ni zvedel, da so kaj fukala lepi klani. In v resnici je full fucking scary. Tako včasih misle, da je nišče ne gleda, ima sam tako mrtvo hladen pogled. In se ne moreš ne ustrašiti. No, meni se zdi okej. Okay. Je seveda, če vse tipe v našem klasu vrti okoli prste. To je mogel razjeziti Patrika, a ne? Ne, on je v resnici edini, ki se ne plaz za njo. Ja, ampak to ne manj kot prvo uro. Ne, kdo ti to rekel? Sofija. In ti nisi preveril, če to res? Le kaj ne rečem, prosim imela, da me je vrtila okrog prste. Pa pejte zdaj nazaj po uku, jaz moram to razmisliti. Hvala za pomoč. Z veseljem. Čau, Luka. Klič me, Bogart. Tebe pa nisem prečakal zdajle. No, upam, da sem te pozitivno presenetila. Sploh ne veš. Dobro, jaz grem še na WC, pol pa greva k tebi, ne? Ja, super, ja. Okay. Bi mi lahko sam še telefon posodila, ker moj se izprazno pa je virat malo pogledal Instagram. V celem vikendu te nisem enkrat videla, da bi Instagram pogledala. Kaj ne rečem, tudi jaz včasih popustim tem odvisnostim od socialnih omrežij. Dobro, se pa. Ej, samo še to mi povej. Kaj si pa tako nujno prej se mogel pogovoriti z onima dvema? Nač sam, nekaj me je zanimalo, Niko. In misliš, da punca, ki je sedela zdrave njega, tega ne bi vedla? Mislim, da dva njegova najboljša prijatelja vesta več od neke punce, ki je padla letnik in je zdaj naključno prestala pri njemu. Auč, okej. Okay. Dobro, se imaš prav, ja. Kaj si jo pa mogel vprašati? Dej, pet zeti na WC, kaj dolga zgodba, pa nočem, da ti mehur poč. Joj, kako lepo od tebe. Čau, detektiv moj. Tomaš pa veliko sporočil za pogledat. Ne, v bistvu meno specifično vzema malo več časa. A ti povem kjero. Ti si meni tudi ful fajan, a bi se lahko... Kaj narobe s tabo? Zakaj si šel moje mesiče, bravo? Ej, Ljubica, nisem še končal. A bi se lahko dobila jutro ob 8 izjutri za šolo? Ko zanimivo sporočilo, sploh če ga pošliš osebi, ki je naslednji dan umrla ob 8 izjutri, a se ti ne zdi? Pizda, v treh dnevih si me v kretena spremenila. Dobro, se priznam, nekaj krivde je bilo tudi na meni, ampak mislim, da si ti malo bolj kriva, glede na to, da si lažniva morilka, ki ubija za zabavo. Pa ne moram reči, da si mislila, da me imaš pod tako kontrolo, da niti sporočil ne rabe zbrisati. Komu si že povedal? Čist nobenmu. In to je bila slaba situacija za me, se ti ne zdi. Glede na to, da sem v sobi izmoril, ko predvidevam, da noče, da ga odkrije. Jaz gleda, da res. Mogoče sem se malček zlagal, ker sem rekel, da nisem nobenemu povedal.
Angliško govoreče bi temu rekel, da sem ti dal a taste of your own medicine. Kaj bo pa tvoj sodnik rekel, pa zna bi, če bolj zanimivo. Zgleda, da se te bom po vseh teh letih končno rešil. Hvala enako. Nisem verjel, da ti bo ratel. Večina ljudi dvomame. Sam ti si prvi, ki sem mu dokazal, da nima prav. Ta situacija, ki se je zgodila, za več ali manj nepočevanje, večinje potikanje, tako da bi razprosite kar sestavljate. Seveda, da nisem dobil zaslug za svoje delo. Se nisem niti pričakoval, da jih bom. Ampak dovolj velika zasluga za me je, da sem končno rešen te šole in tega sluhca od ravnatla. In moram priznati, da mi je to, če smem reči, detektivsko delo kar malo pognalo kri po žilah. Mogoče bom pa celo postal pravi detektiv. No, če smo iskreni z mojimi delovnimi navadami, bolj verjetno privatni detektiv.